Hrbet. Kaj je danes v planu za hrbet? 2 vaje za lece, 2 vaje za mid-back. Se pravi, bom začel z lat pull-downem, kar težkim, konkretnim. Potem po moje ene pulloverje, cable pulloverje, potem še pa 2 sorte rovov. Na koncu imam pa še za lower back eno vajo pa ene šragde, pa bo to. Nič. Se ne bo takle vrela. Upam, da se ne bo v redu slišalo. Sem si mogel dati čepico na športni način, ko začne mi bo tele v napot. Da. Tu pa tam včasih, ko ne morem več repa narediti, delam še malo lengthened partials, da res tako fajn izmučiš čist lete. Trening hrbta bi jaz rekel, da je malo bolj tricky dojet. Če kje rabiš mind-muscle connection, bi jaz rekel, da je to tukaj. Tako kot sem včeraj pravil, ko sem dobil ta mind-muscle connection pri treningu hrbta, še posebej pri letih. To je tako, da bi se mi odprlo tretje oko, praktično instantno mi je postalo trening hrbta najljubši trening. Tako da ja, je tehnično malo bolj zahtevno, ampak mislim, da s časom, bolj ko eksperimentiraš pa tak, boš pa enkrat dojel, koliko se pravilno trenira, ne, bo začel čutiti. Tako da ja, lat pull-downi, zadnje čase jih ful rad delam, zelo težke, 6 do 8 repov,
kar se da, ta zadnji rep skoraj toliko, da se poserješ. Ja. Let pulldowne rad delam tako, da imam pozicijo rok malo širše od širine ramen. Če imam preširoko, sploh ne morem dobro narediti. Repe moram bistveno manjšo kilažo in to tako ful ni dobro za moj ego. To. Strepsi so obavezni, vsaj za cel hrbet praktično. Mislim, zdaj lahko tudi treniraš hrbet brez strepov. Dobiš absolutno fucking pump v podlakteh, ampak tako že po moje večina vas ve, grip ti bo zmeri prej odpovedal od hrbta, razen če si Popeye, a ne, pa imaš podlakti večje od kvadricepsa. Ampak večina nas po moje ni Popeye. To je to. Tako da ja, to vem iz izkušenj, ker ko sem delal brez strepsov, a ne, sem imel neverjetno fejst napumpane podlakti. Potem sem si jih pa za določen čas sprederbal, pa sem začel uporabljati strepse. In nisem več gledal nazaj. Ja. Gremo, zadnji set. Kolikor gre. Aja, pa če delate lat pulldowne, dajte probat palce tako nad štango imeti, ne spodaj, a ne. Vsaj jaz dobim takrat še boljšo aktivacijo letov.
Ajde gang, next up so cable pulloveri. Tole vajo tako zelo dolgo, pač nisem vedel, kje je fora, a ne, mislim. Takrat sem dobil razsvetlitev, a ne, v treningu hrbta, sploh nisem getal te vaje, nič nisem čutil, ampak zdaj je pa kar svetovna mi, no. Lahko jo delaš ali z V-barom, ali s straight barom, ali s štrikom. Minimalna razlika je med njimi, vsaj za mene. Mogoče imam še najrajši V-bar. Štrik je malo bolj janky. Malo bolj, pa pri V-baru je mogoče malo bolj naravna pozicija zapestja, a ne. Tako da ja, tete rad delam malo bolj high rep range. Ja, tukaj se proba, tu fora tete vaje je dobiti dober razteg, da fajn zapeče, a ne. Tete lahko kar šopaš. Tako jaz jo delam tako, da se probam fajn dol nagnati, a ne. Dobiš res tisti org razteg. Ja, idemo težje. Kar bi edino rad probal, je ono pullover mašino, po moje najbolj znana od Nautilus. V živo še nikoli nobene nisem videl. To je nekako še bolj izgleda, da je redka od kakšne pendulum squat mašine. Ampak ja, tisto bi zelo rad sprobal enkrat.
Če je pa kje za delati drop sete, je pa na pulloverjih. Zadnje čase, da, takoj ko sem iz kata prišel dole na maintenance, mi je drop sete tak fajn delati. Probam ne vsako vajo, ampak mogoče imam malo fetiš za drop sete. Porka Madonna so fajne. Veš, idemo veslati. Čas za srednji oziroma zgornji del hrbta. Najraje začnem najprej z enimo težkimo cable row. Probam imeti grip spet isto malo izven širine ramen. Dokler spet če široko jaz tole držim, mi ful ni fajn, ne moram nič delati. Mislim, je neka vrsta vaja, ne, ko lahko čist tukajle dol držiš, pa praktično sam lopatice kontraktaš naprej pa nazaj. To so pač tisti Kelso šragi, a ne. Ampak, ne vem, tisti jaz sploh ne vem, če sem že kdaj tisti delal, mogoče sem enkrat. Rajš delam kar navadne šrage za to. Cue the sea shanty music. To en nasvet za to vajo je, da to je, pa vidite, da ne vem, kje sem to čul, ampak da ta prvo z lopaticim potegneš, pol pa z roki, a ne, pol pa probaš pol to narediti v en skupen tok, movement, karkoli. Čeprav se meni zdi, da večina časa delam kar ta prvo z lopaticim potegnem nazaj, pa še z roki, veliko boljše, posebej srednji del hrbta, začutno, ne. Pa da ja.
Kar sem opazil, je, da če sem pri teh rovih preveč nazaj nagnjen, bolj čutim zgornji del hrbta, že tak borderline trepi, kar tak po premisleku, a ne, je nekoliko logično, ker to je že pol skoraj tako, da bi šrage delal, a ne. Tako da bom probal bolj vzravnan biti, ker mi je bolj cilj srednji del hrbta. Tako da ja. Še ena stvar, ko bi rad omenil glede rovov, je, da imaš praktično dve vrste na koncu dneva. Ena je za bolj fokusirana za lete, druga pa za srednji del oziroma zgornji del hrbta. Fora je, za lete ti je fajn, da ti vlečeš komolce bolj v boke, se pravi, pa bolj nižje, a ne, da vlečeš roke, bolj, oziroma komolce, da imaš bližji svoje strani, a ne, bolj noter, no. Za srednji del hrbta je pa fajn, da ti grejo komolci bolj ven. To je praktično vsa znanost, no. Ja. Zadnji set.
vrsti še en row, tokrat chest supported. Full stack, ker zakopa, ne? To je 20 plat. Ja, probal bom čim več narediti. Dejansko to ni tako težka vaja, pač ni tako težek stack, ne? Tako da, no, če se prav spomnim. Bomo videli. Grem niže. Hočem malo več repeticij narediti. Tako bom jaz tole pomakar spremenil en reverse pyramid. Zadnji set. Po moje spet en drop set. Ok, preden grem na hyperextensione pa na šrage, bom še hitro en pulse down naredil. Zdaj, ko je še, ko so ta glavni deli
malo bolj napumpani. Vmes tisti konc bo pump zdavni zginil, na hiter. Moram malo doma povaditi polznik, upam, da v redu, izpadlo. Gremo na hyperextensioni. Hyperextensioni. To delam jaz za erektore. Zdaj, jaz osebno poznam dve vaje za erektore. To so ti hyperextensioni in deadlifti. Zdaj, deadlifte že dolgo nisem delal. Na katu sem jih zelo malo delal. Pred katom sem jih vsak drug trening hrbta delal. Če sem že delal deadlifte, sem jih delal tako čisto na začetku, a ne. In ja, zdaj nekaj sem si križ tweaknil, a ne, tako da jih rajš za nekaj časa ne bom po moje delal. Zelo dobro nadomestilo tega so hyperextensioni, vsaj meni osebno. Tete lahko greš kar high rep. Zdaj, višjo kilažo, ko greš, sem vsaj jaz opazil, da bolj se še zraven aktivirajo hamstringi. Ponovadi to bolj proti koncu, a ne, ko se ti erektorji zmatrajo, je še pol neka aktivacija hamstringov, ampak Bog pomagaj. Ni tako hudo, no. Zdaj na to ima tudi vpliv
kaj bolj targetiraš, a ne, ali lower back, ali oziroma pač erektore, ali glute oziroma hamstringe, je pozicija tatalih pedov. Jaz osebno jih imam tako čist nizko, zato ker sem pač mali, a ne, ampak meni se zdi, da če imaš ti boke nad temi pedi, bolj ti delajo gluti. To sem slišal iz enega reela, pa nižji pa višji, če imaš pa boke pač praktično na teh pedih, a ne, bolj ti kao dela lower back, ampak jaz že tako praktično, odkar sem začel delati to vajo, to je tako 2 leti nazaj, sem jaz čisto zmeraj na najnižji nastavitvi imel, pa nisem imel nobenih problemov, zmeraj sem lower back čutil, pa še tako bolj ugodno, bolj udobno mi je, če imam boke nad tem pedom, a ne. Tako da ja. To je vse, kar imam za povedati o tem. Ja, to je bolj high rep vaja, več repeticij. Grem tudi bolj heavy, no. Tako da ja, 3 sete, tukaj ne bom delal drop setov. Tako da ja. Pa tukaj poskušam iti čim nižje, pa čim višje gor zategniti. To je to, praktično vsa filozofija. Okej, tole sem po moje mečkan težji šel, pa dobro.
Na vrsti so še 30. Incline chest supported dumbbell shrugov, courtesy of Jeff Nippard. Dejansko so neverjetna vaja, no. Jeff Nippard je rekel, da bi naj bilo to kao najbolj optimalno za trepe. In a veste kaj? Meni se zdi, da ima prav. Ker sem opazil kar dober napredek in v moči in v dejanski velikosti mojih trepov. Trepe sem si spet želel zmeri dokaj večje imeti. In ja, pri tetih incline chest supported dobiš tak neverjetni stretch. Lahko tudi delaš dejansko jih na pač skelso shrugim, a ne. To je tudi kar dobra varianta, a ne. Kelso shrugim pač sedeči, a ne. Oni ful široki, samo lopatico naprej pa nazaj, a ne. Tako da ja. Gremo. Tete grem kar dokaj težke, pa kar high rep. Tako od 12 do 15 probam narediti vsak set. Se mi zdi, da visok volumen za trepe je kar efektivno, ker so spet manjša mišica. Oziroma tak trepi so dejansko večji, kot si pa mnogi mislijo. Grejo dejansko zelo daleč dol ti ob hrbtenici, a ne. Ampak najbolj izrazit del je pa dejansko tisti, pač ta pri ramenih, a ne, pri vratu. Ta najbolj pop out, a ne. Ja. Gremo.
Ok, gang, to je to. Čaka me še pol ure kardija. Da. Vsega